dejansko usmerjajo, ker če jih tam ni, ljudi zapeljajo z avtomobili v vodo. Se pravi, to so stvari, ki, do katerih ne smemo prihajati in nekako vsaj tukaj poskušamo no, vsi skupaj, da te stvari, če se le da, da se tem izognemo. Odgovornemu ravnanju in predvsem skrbi za lastno varnost. Srečko, Šestan, še eno vprašanje za vas. Ekstremni dogodki so tudi posledice podnebnih sprememb. Se bomo morali prilagoditi, navaditi, živeti s tem? Je prvi korak morda že zavedanje, o čemer smo govorili, in potem tudi sprejemanje vseh teh spremenjenih razmer? No, absolutno. Prvi korak je prav to, kot ste omenila, da se zavedamo, da poslušamo ta priporočila, tam bom rekel, sugestije in tudi napotke. Drugo, kar je pa verjetno dolgotrajnejše in seveda tudi vse težje, je pa prilagoditev gradnje temu. Mi seveda starih objektov ne bomo podirali, pa gradili nove za to, ampak jaz, ko gledam po terenu, seveda ti objekti, ki so na posamezne pomoči Slovenije, ki so bili grajeni, bom rekel, pred 50 leti, se ni pomembno, niso bili grajeni za te razmere. Predvsem vetrov, pa tudi toča, dobro, toča je drugi par rokavic, ampak veter, naredi na takih objektih, ki niso temu primerno, bom rekel, grajeni in pokriti ogromno škoda. Predvsem seveda jaz to opažam, pa možda nimam prav, da je velike škode nastajajo, predvsem na tistih objektih, ki so na žalost javni objekti, ki so pokriti z pločevino. V tej moji karieri sem jih videl preveč takšni, ker ko pride veter pod pločevino, je konec, to je konzerva. Leti vse dol, cela streha praktično. Zdaj, zakaj so razlogi, je več razlog, jaz jih ne bi te navajal, ampak mislim, da bomo mogli vsi skupaj tudi z zakonodajno ali kako drugače, z nekimi smernicami urediti to področje, ker verjamem klimatologom in vremenoslovcem, da se te stvari ne bodo končale letos in da bodo te stvari vsaj periodično se ponavljale, če ne bodo še hujše. Čili sva z Lučko Bogatajevo sedela pri gospodu Slaku in je sama rekla, ne vem, če je zavodaj, ampak prej smo se pogovarjali, da tudi pri nas so možne take toče, kot so jih kazali v Italiji. Kaj bomo pa potem naredili, ko bo kilogramske toče dol padale? Razumete? Tako da v tem smislu je seveda nujna prilagoditev seveda na dolgi rok, ne govorim to jutri ali pa drugo leto, ampak na dolgi rok prav gotovo prilagoditev gradnje tem spremenjenim razmeram. Še gospod Ervin Liboda? Ja, mislim, da bomo morali začeti živeti s konceptom, ki ne pravijo pričakovati, ne pričakovati.